zelo aktualne, pa tudi resne stvari, ki bodo imele velike posledice za državo. Moja izkušnja je seveda ta, da lahko rečem, da velika težava, s katero se vsak sooča, ki poskuša stvari spremeniti, je, da na ministrstvih ugotoviš, da se stvari pomikajo po polžje. Pomikajo se po polžje, ker ugotoviš, da marsikakšno stvar obvladujejo strukture na drugem, tretjem nivoju, da ko poskušaš nekaj premakniti, nekaj poseči, se seveda stvari zelo težko premikajo, ker so vzadaj različne interesne skupine. Mislim, da je to v Sloveniji zelo velik problem, da imamo v Sloveniji že vso tranzicijo zelo velik problem nedelovanja pravosodja, pravne države in je to gotovo nekomu v interesu. Gotovo mora biti v nekomu v interesu, da v vseh teh letih recimo ni deloval pravosodni sistem. Sej, če danes pogledamo v vsem gospodarskem kriminalu, ki smo ga imeli ne samo v zadnjih letih, praktično vseh 20 letih tranzicije, praktično ne moremo na prste ene roke našteti 5 odmevnih primerov, ki so se končala z pravnomočno obsodbo. Žal, to lahko pomeni samo dvoje, da gospodarskega kriminala v Sloveniji ni, ali pa da je pravosodni sistem na celi črti odpovedan. In bojim se, da velja to še za marsikakšno drugo institucijo. Mi s tem pošiljamo neke negativne signale, dogaja se potem negativna selekcija v družbi in ko kdo poskuša te premakniti, tudi če pride vlada in napove, mi bomo reformirali pravosodje, seveda vsi skočijo in rečejo, ne, to je avtonomni sistem, to ne smete posegati. In to se dogaja na različnih področjih. Zato smo na nek način tudi prišli v ta razvojni zaostanek in smo tam, kjer smo. In meni je tudi zato žal, da recimo, ko je ta vlada napovedala neke spremembe pravosodja, jaz sem jih pričakoval, na nek način je takoj nastal nek odpor. Mi vsi vemo, recimo, ko sem prej omenil primere tajkunizacije gospodarskega kriminala, ste lahko sami gledali v zadnjih mesecih, kaj se je zgodilo, ali je bilo komu odzeto premoženje. Nimo bilo, ker od leta 2002 obstaja institut zemljiškega dolga, ki lahko izigrava vse upnike. In danes je jasno, da praktično nobenemu padnemu tajkunu njegova nepremičnina ne bo mogla biti odvzeta, če pravočasno ta instrument uporabil. Mi v slovenski zakonodaji zadnjih 10 let. Ali ga je nekdo dal s tem namenom tja ali ne vem, ampak dal ga je. Zato jaz sam trdim, da na nek način Slovenijo vso posttranzicijsko obdobje, celotno obdobje tranzicije obvladujejo različna omrežja, zato ker je Slovenija tista država v Evropski uniji, ki ima največji delež države v gospodarstvu. Če pogledate sektorje, energetika, bančništvo, telekomunikacije, transport, vsa infrastrukturna dejavnost, vse to je na nek način pod vplivom vlasti države, pod vplivom politike. In če pogledate 30 največjih slovenskih podjetij, jih boste našteli vsaj polovico, v katerih ima država največji ali pa večinski delež. In tisti trenutek seveda, ko pride vlada, ko pove, čas je, da se politika umakne na pregleden način iz gospodarstva, čas je, da s neko pregledno prodajo zmanjšamo javni dolg, razbremenimo mlade generacije, so seveda ogrožena nekatera omrežja. Tista omrežja, ki so vsa leta uspešno prečrpavala velik del denarnega toka iz teh podjetij na, bom rekel, svoje zasebne poslovne sisteme. In jaz se bojim, da jim na nek način to uspeva, bojim se tudi, da sedanja rušitev koalicije, da bo rezultirala ravno v tem, da se bodo ta omrežja ohranila. Mi smo videli, da je vlada sprejela zakon o Slovenskem državnem holdingu, zakon o sanaciji finančnega sistema preko slabe banke, sam sem to predlagal že leta 2009, vendar zato nisem imel žal podpore, ki je v svojem bistvu prinesel nekaj zelo pomembnega. To pa je, da odgovornost za dane kredite ne zastara v 3-letnem obdobju. In tako je nastala zopet polemika v Sloveniji. Ker marsikdo danes govori, vse to je nepotrebno, to je blef.
reče, vse to se lahko razčisti tudi sicer, na organi pravosodja naredijo svoje. Ampak to seveda ne drži, zato ker je odgovornost za vsa ta dana posojila po obstoječi zakonodaji že zastarana. In to si dobro vedo. In na nek način je ta zakon pomenil dvoje, da bomo sanirali finančni sistem, da bo gospodarstvo se lahko normalno razvijalo naprej, hkrati pa je pomenilo tudi, da odgovornost za neka sporna dejanja, ki bodo stala davkoplačevalce lahko tudi do 4 milijarde evrov, če pogledamo, kakšna je danes vrednost slabih posojil, ne zastara. In seveda, Zato seveda sploh ne gre dvomiti, da se je marsikomu stopilo na žulj in da marsikdo še danes močno nasprotuje tej zakonodaji, storili so vse, kar se je dalo, da bi se to preprečilo, poskušali so z referendumi, Ustavno sodišče je storilo tisto, kar je potrebno storiti in praktično, ko je kazalo, da so seveda izčrpana vsa sredstva, se ta stvar nadaljuje. Če zdaj zaključim, kaj bo, verjetno bi morali vprašati, kaj bo tiste, ki so razrušili to koalicijo. Ko nekaj razstaviš, mora tisti imeti idejo, kako naprej. Ve se, kdo je to razstavo in na njem je odgovornost, da pove, kaj je alternativa.